O, servus, lega, pridi ven sušilnice, ki ni sklabasa, pa pogledaj rajš, kake lepe dile imam. Vsak to prav deda mora imeti dile, da lahko gor sušiš razne salame, pa želoce seveda. Jaz te lepinje sušim, vidiš. Takole, uto sem si naredil, da lahko noter sušim želoce pa to, pa da malo testiram mesa, veš, kak pride. Na začetku vsakega leta se vse svinsko meso v glavnem suši, tako da svinski burger bomo drugič delali. Govej burger zna vsak narediti, kuriga burger je pa mbena zna. Pa glih čiki briki je najbolj dober od vseh. Prid tem pokazal. Jaz sem bil nobel človek, pa imam tutele bošovo mumiko. Zato bom lahko kar sam si sfaširal kuro. Vnitr bom dal te srednje lukne, evo ga takle, tole za šrafo skup, pa zmontiral, kaj mumikam lahko faširal. Super, pa kar začnimo. Kuri meso v bistvu sploh ni drag. Možda si ga sam sfaširaš, jer on mu naredno je bohe ka natrl. Daj pa da se bo skup držilo, pa da bo sočno, ma še pa je namešanca naredila. Sestav si mikser, pa daj natr deci mleka, pa malo strga kruha daj natr, pa daš še pa putrčka, pa leskovačke me ne pozabiti, pa česnovo sol, pa majonez, pa sol pa popr, pa jaz dam škrob natr. Če nima škroba, le daš pa jajčko pa moko. Evo, taka čmiga mora biti, ne preveč mokro. Da pa zmeši tole zmesek skupaj, pa če imaš preveč mokro, deš drobtine noter. Fajn, tole premiksej, pa daj na hladno tist cajt pa kornflekse zmiksej, da bo noter tunkala to. Zmoč si roke, da se ti novo prijemalo, pa nared pleskavice, pa je povalje nad pa kornflekse. To zdi, če boš pekel v olje, če pa ne boš v olje pekel, pa daj pa kornflekse kar v maso. V hladilniku ti bojo zdržali 3 dni, v škrini pa na mesec. Če ti je všeč karamelizirana čebula, si je malo nared, jaz si jo na putre popražim, pa malo pod cukrom. Opa, kar v isti skledi še kruhke popeč, da boš mi vse preštimano zasestavljati. Najprej pleskavice iz pohe, par minut da bo iz zlate. Če bih pa rajši v ponvi, ja pa na grilu peku, podaj pa natr kornflekse v maso, da se ti ne zažgejo. Opa začni sestavljati. Takle malo salatke daš, malo žumrike na salatke, da na kruh mokr, pa daš paradajz gor, pa ga poseliš, ki si ga gor dal. Evo, malo čebulike še damo gor na vrh, jezus, kak dobro zgleda. Čuj, Miha, jaz sem se odločil, da mi tudi ne vdajo, tako ti. Kako vdajo? Ja, kak se bi rekla? Jaz tebe vprašam. Ja, kak ne, jaz vem. Ja, tak se vdaj reče. Ka? Ja, pa glej si. Pa kdo sploh si? Oh, I'm Bernie Sanders from America. Hej, češnička, da se stopim. A gledi francoska. Pravi, da je ful pomemben v Ameriki. Pa da se druži s predsedniki pa to. Pa pravi, da je tak popularen. Da to pa zgleda tako leto 2020. Ja, kako misliš? Pa če pravi, je ful pomemben. Mora se en sam sedeti. Pa masko mora imeti uno po ceni. Pa zrebe ga. Pa nič mu ne pomaga, da je taki majster. Pa da ima take frende. In zato, ko je v isti pizdi, ko vsi ostali, da bojo ljudi radi. To pa nisem verila. Zdaj veš. Pa daj stari, no to ni kul, nega. Pa ni kul, a ni kul, da. Ja, ni bila glih bohe, ka. Ja, proba sem, tak ti naj zaje. Kolik tega si utrujil, kor sred mojega videota. Ka ti misliš? Napiši v komentar, a bi imel Mirko svojo dajo. Na, Bernie Sanders, čeki briki, ja. Oh, thanks. Kaj, ker več, poba vidi, ga bo bota, a ne? Dobar tek.